Kratko, Michael Jacksona. Ja, škoda, ampak muska ostaja. Vse ostalo bomo pozabili, muska pa ostaja. In je fajn, pa že je. Dober nastop, ne? Ampak me nekaj druga zanima. Michael Jackson, par besed. Michael Jackson je bil največji performer, kar jih poznam jaz. Ogromno krat gledam na YouTube-u, njegove posnetke, danes sem Thriller poslušal dvakrat. Ne vem, pri takih ikoni si enostavno ne predstavljaš, da taki človek lahko kdaj umre, ne? Jaz moram reči, da je šel, ne, ni zdržal pritiska, ampak je bil car. Hvala. To je to. Doraz na kratko. Michael Jackson, par besed. Ja, žal mi je, ne, ker za vsakega velikana glasbe, ki ga ni več, mi je žal, ne. On je naredil v svoji smeri res ogromno. Bil je glasbenik z dušo in telesom, mislim, da njegove stvaritve govorijo vse o tem. Da, kaj pa je počel še drugega, ne, to pa ni pač najbolje, ne, in to mislim, da je tudi bil vzrok, da je moral prej oditi, ne. Michael Jackson, na kratko. Ne vem, umrl bo je, sem še išel. Ja, bo verje veš kaj čemu. Ajde, odzvemam. Ne vem, kaj naj ti rečem. Telefon izmeni, sorry. Ja, Sonja. Fajn je. Samo to? Ja. Mislim, da te novica presenetila, tako meni. Dobro, presenetila, jaz sedim, zdaj imam problem nekaj z karta za O2 Arena naredim, pa za letalsko karto, kar naj naredim, ne. Daš v okvir, zna? Ja, verjetno res, ja. Hvala. Žal mi je za Michaela. Ne. It doesn't matter if you're black or white. Only this. Samo to, ker srotek je verjetno zrad tega šel po gobe. Preveč belega pigmenta, oziroma premalo črnega. Črnci so bolj vzdržljivi, škoda, ni ostal črn. Škoda je, Michael. In danes je postal legenda in to bo ostalo za zmeraj. Nikoli ga ne bomo pozabili. Večja delisa. Ja, v popu je večja delisa, ne? V rock'n'rollu pa Elvis. Stalo glavno. Tako je Šaban Bajramovič ostal pri ciganih, glavno. Nijaš kaj. Oh. Mene je malo presenetilo, da sem jaz danes popolnil, bil kar slabe volje. Ja? Ker nisem nikoli bil za videti Michael Jackson fan, ampak da tako malo pomisliš, pa dobiš te vse ljudi, ki za njim želijo, da kar malo stisne. Nekaj je to reality show od CNN-a, da še meni prizadela, ampak je pa prav žalost, da sem bil, no. Veš, koliko minut mu je namenilo Pop TV danes? A ne, to ne vem. Osem. Osem? A osem je dosti. Prvih ti si. Ja, moje so žalje vsem tistim, ki ga poznajo. Ne, vsaka smrt je grozna, pa tragična, tako da tudi od Michael Jacksona, to da je bil pop ikona, to sploh ni dvoma. Če je človek uspelo v 30 minutah razprodati svetovno turnejo, pol je sigurno bil, bom rekel, nekaj posebnega. Sam se nikoli nisem našel v njegovi glasbi, ampak verjamem pa, da se je dovolj velika količina ljudi našla in ja, pravim še enkrat, žalostno, škoda. Pa vi? Ja, bom se pridružila njegovim besedam, žal mi je za njega, ne, bil je sigurno pop ikona, čeprav tudi ni bil moj idol, ne, je bil kontroverzna osebnost, sigurno, ne. Zgodovina ga bo pa pomnila, ne. Jaz moram priznati, da nisem nikoli bil njegov čisto zares fan, me pa je novica presenetila in mi pismo, mislim, manjkal bo. Jaz sem danes jutri prišel do zaključka, ne, da čeprav se je simpatičnega črnskega fanta preobrazil v grdo belo žensko, bo manjkal. Vsekakor je bil car, bil je svoj vrstni glasbeni genij in če drugega smo imeli o njem vedno znova kaj zapisati. Tvoj najljubši komad, njegov? Thriller? Zato, ker je, ja, ker je morbiden. Zato. Servus. Tim je. Michael Jackson, par besed. Meni je bil vedno princ boljši. Sorry, jaz ful nažalujem. Ti prišel otroci so navadni. Škola, ne? Samo to. Kam se šli? Michael Jackson, nesporna ikona, kralj. Nekateri imajo sicer nekaj pomisleke o njegovih nedokončanih procesih, oziroma končanih procesih, da je bil pedofil, ampak glej, Jackson od tega, da je bil kralj popa... O mrtvih vse dobro, pravi kolega Kocka. Tega mu ne more nihče vzeti. Michael Jackson je največji v popu, kar jih je bilo zdaj. Ne vem, mislim, ne vem, zakaj smo vsi tako presenečeni, da je umrl, se je že ful dal govoril, da je bolan. Kar se mene tiče, mislim,
ne vem, pač jaz sem pričakoval, da se bo prej ste zgodili. Je pa definitivno to v glasbenem svetu ena velika tragedija. Se je ipak umrl kralj popa. In kadar umre kralj, monarhije ni več. To je to. Škoda, ne, to je vseeno. Ni pa zdaj tragedija tudi.